Sem Žan Rogelj, gledate vdajo Rad igram nogomet. Pozdravljeni v pomladanskem sklopu vdaje Rad igram nogomet. Danes je naš gost mlad nogometaš z okolice Tržiča in poglejmo najprej v njihovo domačo slačilnico. Vidim povsod kopačke, nogometni dresi. Ja, to so kopačke od Žana in tudi od Aljaža, njegovega starejšega brata. Oba dva sta pač navdušena nogometaša že dolg časa, od 4. leta starosti. Tako da ja, tukaj je tisti prostor zadnji pred tekmo, pa prvi pred tekmo oziroma pred treningom. Ne. Pa sta to ljubezen do nogometa dobila od vas? Ja, sigurno. No. Jaz sem bil tisti prvi, ki sem pri 4 letih ima naredil neke lepe gole in prvi učitelj, sigurno. Kakšne so pa vaše želje za sina za v bodoče? Mi se o tem niti toliko ne pogovarjamo, ker nočem, da bi bil zdaj že obremenjen s kakšnim visokimi cilji. Probamo v tem danem trenutku vsako tekmo posebej uživati. Pa ste bili tudi sam športnik? Imamo to vsi mečken oseb, ne samo za nogomet, to moram povdariti, da tudi takrat, kadar so kakšni drugi športni nastopi naših športnikov, vedno navdušeno navijamo, dihamo s športniki, tako da, ja, sam sem pa vedno imel rad šport in tudi danes ga imam še zmeram rad, tudi še danes mečken se rekreativno z njim ukvarjam, tako da, ja. Kaj se vam zdi, da je tisto, kar bo nogomet vašima sinovoma dal? Nogomet je pač tak šport, da si morajo fanti med sabo pomagati, da tukaj ni individualizma, ne, ampak enostavno ne moreš nogometa igrati sam, zato je meni tudi toliko všeč, da že skozi nogomet naredijo nek odnos do svojih prijateljev, do svojih soigralcev in to se mi zdi no, dobra popotnica, ki sigurno prav prišla v življenju na vseh področjih. Ne. Glede na to, da so fantje v družini številčno v premoči, poglejmo, če so z ljubeznijo do nogometa okužili tudi mamo. Vse je nogometno. Televizija je nogometna, res druge stvari se sploh več ne gleda. Samo nogomet, nogomet. Tako da so tudi mene navdušali, da sem zelo navdušena na temu. Aha, se pravi, tudi vi vse spremljate? Ja, če se leda. Tudi na tekme hodite? Na tekme grem, če pač nisem v službi. Drugač pa vozim na treninge. In kakšen je občutek spremljati sina na igrišču? Mislim, da imam jaz več treme, kot pa on. Zelo me je strah zaradi poškodb, zaradi vsega, kako bo igral in vse. Tako da je pa super. Občutek krasen. Kakšen je Žan? Ga porazi, zmage, zelo, se ga zelo dotakne to ali gre mirno mimo? Pa niti ne, da bi ga toliko mečkan, ja, da mi ham prekomentira, kaj je bilo narobe, kaj ne, drugače pa kar tak pozitiven in vsako tekmo gre res tisto nabojem, vsako. Tudi če prej zgubi, tako da ni panike. Vi imate čez potem bolj prehrano verjetno? Prehrano, tako. Ko pride iz treninga, kakšni makarončki, testenine, pomfrito to včasih, redko, ampak pa kakšen piščanček, zrezki omaki to. Pa se vam zdi, da je bil Žanu brat na nek način idol? Niti ne. Pa sta si karakterno različna? Zelo. Zelo različna. Žan je zelo zgovoren, Miha bolj živ, Aljaš je pa bolj miren. Se pravi potem, eden igra v brambo, eden napad? Tako, ja. Tudi v zasebnem življenju ima to tako, Žan je bolj napadalen, bolj tak. Ne popsti tako hiter, no, kot Aljaš. Aljaš se mečka nazaj omakne. Žan, tvoja soba je pa res popolnoma nogometno obarvana. Tako je, ja. Imam velik šalov, slik, pač šport me je čist zadovoljil in zato imam tudi vse okrašen to v sobi. Kdaj si pa začel z nogometom? Pri 5 letih, v 1. razredu. In kdo te je navdušil? Oče, sošolci, to. To sta bila dva ključna razloga za začetek nogometa. Kaj pa je tisto pri timskih športih, kar ti je najbolj všeč? Najbolj mi je všeč, da ekipa res deluje skupaj, da je ekipni duh, da so vsi nekako, da smo dobri prijatelji, zato cenim te timske športe. Se pravi, ne bi mogel trenirati nečesa, kjer bi treniral vedno sam? Ne, zelo težko, ker ni mi dobro delati, da delam kaj sam. Zato mi je bil tudi nogomet zelo všeč, ker sem takoj videl, da je to timski šport, da mora ekipa res držati skupaj. Sem ekipen tip človeka. Probam čim več stvari v življenju uspelati na dobro in
sem živahen, odprt tip, ni me sram, kjerkoli in tako. Misliš, da ti to pomaga pri nogometu? Ja, sploh. Zdaj tudi v tej ekipi, ko sem kapetan, ki vodim ekipo, mi to zelo veliko pomaga. Kakšne pa so naloge kapetana? So tudi časi, ko se ekipa ne razume prav dobro, da jih na igrišju dvigneš, da imajo še večji moto do zmage, do igranja nogometa in da se v nogometu uživa, kakor se uživa, da. Se pravi, si na nek način namestnik trenerja tistih 90 minut na igrišču. Ja, tako je. Sicer pa igraš na mestu napadalca? V prejšnji sezon, ja, sem bil bolj napadalec, tukaj me pa trener bolj postavlja v sredino, zato ker tudi kapetan vidi v sredini praktično vse. Se pravi, kakšna je razlika, recimo, igra nogometaša na mestu napadalca in na tem sredinski poziciji, kjer si sedaj? Sredina je tisti motor ekipe. Vsa igra se dogaja skozi sredino, sredinski igralec obrača strani. Sem več v stiku z žogo, vidim več na igrišču in zato mi tudi sredinski igralec bolj pristaja. Kaj pa se tebi zdi najbolj pomembno v igri ekipe? To, da vsi delujejo skupaj, da se ne kregajo med igro, da so vedno skupaj za eno stvar, imajo nek cilj do zmage, do igre, da vsi sodelujejo skupaj, si govorijo, si pomagajo na igrišču, vendar les komunikacijo je neka ključna vrednota v nogometu, s katero lahko zelo, zelo daleč priješ in zelo veliko uspeha to. Osvojiš zelo veliko velikim uspeha. Se pravi, ne bi mogel izpostaviti enega člena, ampak je vseh 11 igralcev enako pomembnih. Tako je, tako je. Za tabo pa visi tudi cel kup medalj. Vsaka medalja mi nekaj pomeni. Prvaki Gorenjske, v Barceloni smo bili na turnirjih, zdaj lani smo bili sem jaz igral za starejše dečke, v kateri je igral tudi moj brat, smo osvojili lovoriko državnega prvaka. Veliko pa je medalj tudi iz področnih tekmovanj v šoli, kros, atletika in vsaka medalja mi posebej veliko pomeni. Se pravi, si resnično celosten športnik. Ja, tako je. Omenil pa si, da sta v lanski sezoni z bratom zaigrala skupaj. Nisem dobil veliko priložnosti, sem se pa veliko naučil, veliko izkušenj novih sem pridobil. Spremljal sem vse igralce, kako delujejo. Moj brat Aljaš je bil takrat en ključnih igralcev v tej ekipi. V tej ekipi je sodelovala čisto vsa ekipa, bili smo res timski in zato to nas je tudi pripeljalo do državnega prvaka. Se pravi, ti je brat na nek način vzor oziroma ti pomaga z nasveti? Ja, je. Nogometašu sigurno zelo pomembno tudi, kako izgleda na igrišču. Pri začetku tekme jaz nimam rad, da jih potem sodnik pred tekmo opozori, drese za hlačke, jih jaz že prej opozorim. Tako da res gledamo kot prava ekipa in to je tudi seveda veliko pomembno. Dobi en mlad nogometaš še dodatno samozavest, ko obleče dres. Ja, res je, tako. Se pravi, je danes vedno bolj pomemben tudi izgled ekipe na igrišču? Ja, tako je. Bolje se počutiš, če imaš lepše drese, bolje urejene drese kot nasprotnik. Tudi motiv do igre je drugačen, potem to je dan danes vse bolj pomembno. No, Aljaš, ti kot nogometaš nam lahko obratu, poveš tudi kakšno malo bolj strokovno mnenje. Dobro igra, hiter je, ima tehniko, pač dobro igra. Tako. Kdo od vaju pa je boljši nogometaš? Jaz. Pa misliš, da te Žan lahko ujame ali celo prehiti? Lahko. Si pa oba želita v nogometu ustrajati ali imata drugačne ambicije? Ja, želiva ustrajati. Ustrajati pa morata tudi pri pridobivanju izobrazbe, ki jima bo pomagala pri uresničevanju sanj. Poglejmo v osnovno šolo Križe, kamor še zadnje leto hodi Žan. Ja, naša šola leži na Križkem polju in zato imamo veliko prednost, saj okoli naše šole imamo ogromno površine, kjer se lahko giblje. Imamo odlično atletsko športno igrišče z rokometno tartan površino, potem imamo stezo atletsko. No, seveda smo pa kot osnovna šola, imamo prednost izobraževanje in vzgojo. Smo tudi na tem področju izredno uspešni, saj imamo vedno raziskovalnih nalog, veliko uspešna, zlata priznanja. So morda vašo šolo obiskovali kakšni znani Slovenci oziroma športniki?
Ja, v najkrajšem času je zaključil na naši šoli Žan Košir, ki je danes uspešen deskar. Andreja Grašič je bila tudi učenka naše šole, Bojan Križaj, na primer, legenda smučarjev in pa še mnogo drugih. Naša šola je bila kar nekaj let izbrana za najšportno šolo. Zdaj nekaj časa seveda tega nismo več dobili priznan, pa vendar se trudimo na področju vseh športnih panog. Prav tako imamo vedno ob 7. zjutraj za vse navdušence nogometa, jutranji nogomet, do 5 do 8 ure, preden se začne pouk. Pa med daljšimi odmori, 15-minutnimi odmori, imamo rekreativni čas, ko lahko igrajo v večji meri nogomet, lahko igrajo košarko ali gredo tudi na igrišče. Zdaj smo ravno na rekreativnem odmoru, če sem prav razumela, to je sigurno primer dobre prakse. Ja, to pa izvajamo že. V bistvu me je moj mentor, sem jaz pripravnik tukaj, sva to nekako zapeljala in zdaj v bistvu že 8. oziroma 9. leto je to kar praksa, tako da imamo dva rekreativna odmora, enkrat za nižji razred, enkrat za višje in se je zelo dobro pokazal. V Tržiču so tri osnovne šole in vse tri šole s športnimi pedagogi in pa skupaj s športno zvezo zelo dobro delamo na medobčinskih oziroma na občinskih tekmovanjih. Najboljša šola se potem uvrsti v nadaljna tekmovanja, tako da imamo pa na naši šoli podporo vodstva šole, predvsem ravnateljce, tako da lahko svoje ideje uresničujemo do potankosti. Poleg športnega znanja in aktivnosti pa je potrebno trenirati tudi možgane. Že star pregovor pravi, kolikor znaš, toliko veljaš. Zelo pomembno je učenje tujih jezikov, sicer v življenju vsakega mladega, a ne sploh v teh časih, ko se mladi odločajo tudi za študij v tujini, delo v tujini, še posebej pa športniki. Zlasti nogometaši imajo večinoma vsi željo iti v tujino. A ne? In potem bo jezik seveda zelo pomemben. A ne? Učijo se poleg angleščine tudi nemščine, a ne, Žan? No, tako da ima že dva jezika in zvezdima opremljen. Žan, kateri predmet je pa tep najljubši? Športna vzgoja. Kaj pa poleg športne vzgoje? Ja, tudi kakšna slovenščina, likovna, tudi angleščina, recimo. Kam po osnovni šoli? Je to težka odločitev za mladega človeka? Zdaj v nadaljevanju se bom opisal v frizersko šolo v Ljubljani. Sem komunikativen in bi rad urejal ljudi, da so zadovoljni. In mislim, da bom kmalo lahko prijel roke škarje pa začel. In kdo bo tvoja prva stranka? Ne vem, kakšen prijatelj, ki mi zaupa. Misliš, da bi se kdo iz razreda javil? Ja, ne vem, mogoče pa, ne. No, se bi mu zaupala, ne pol, ki bi že obvladoval to. Zaenkrat pa še ne. Ja, pol, ki bi že znal, ne pol bi. Zdaj še ne, pol pa. A bi se ti postrigla? Ne. Pa bi med Žanom Košerjem in vašim sošolcem lahko še kakšno drugo podobnost našel kot zgolj ime? Seveda, oba sta športnika. Ukvarjate se s športom in bi lahko tudi Žan kasneje uspel, kot je Žan Košir. Kaj pa ti treniraš? Akrobatski rock'n'roll. In misliš, da bi lahko potegnil kakšno usporednico med vajenimi treningi oziroma življenjem na splošno? Ja, oba veliko trenirava, drugače pa ne vem, kva lahko. Ja, moram reči, da v razredu, v katerem je Žan, to je 9. razred, je veliko izjemnih posameznikov, veliko dobrih športnikov. Izstopa seveda med drugim tudi Žan. Vesela sem, da ga imamo v razredu, je prijazen, rad pomaga, naredi vzdušje, miren fant, izjemen športnik. Ste pa omenili, zdaj so 9. razred, pred njimi je verjetno največja odločitev v njihovem življenju do tega trenutka. Kako to vpliva na njih? Ja, zdaj so kar v tem razmišljali, kam se bo vpisali v srednjo šolo, ampak mislim, da so tako zreli zlasti športniki, točno vejo, kakšna bo njihova začrtana pot, tako da imajo že jasno postavljene cilje. Prišel je čas, da spoznamo Žanove soigralce, nogometno ekipo NK Triglav. Anže Hafner, vratar. Žiga Jančič, vezisti napadalec. Drilan Krejeze, napadalec. Josip Babič, napadalec. Igor Kremenović, obrambni igralec. Jan Lenič, zadnji veznik. Aleksandar Vodiroža, desni bočnik. Majo Rorić, zadnji veznik. David Zec, obrambni igralec. Igzan Krejeze, vezisti. Krištof Jordan, levi bočnik. Viter Žen, napadalec. Žan Rogel, vezisti, napadalec. Luka Čadež, vratar. Just Blatnik, napadalec. Blaž Georgijev, vezist. Adrian Mali, centralni branilec. Iris Jensterla, vezist.
Kristjan Kovačević, obrambeni igralec ali napadalec. Jan Zadnik, levi bočni vrnilac. E, predvsem ne igrajo pošteno, ne. Ne, vsako tekmo smo zame mesto, tako da je tudi priprava na tekmo. Dejansko zmeraj enako. No. Čisto odvisno od nivoja lige oziroma od ranga tekmovanja. Tako da pač tudi odvisno, kakšen dan imaš ne, in kakšen ga imajo oni. Tako da čisto odvisno. Se imate za strogo sodnico? Mislim, da kar ja, tako tudi pravijo. Za kakšen poseben derbi je posebna priprava? Mogoče malo več treme, ampak pozitivne. Priprave večje, se pravim, vsako tekmo se vzame enako, tako da kaj druge priprave ni. Kako pa se fantje obnašajo do vas na igrišču? Mislim, da kar spoštovanjem, no. Večje nimam slabih izkušenj, zaenkrat. Zmaga do konca, kakor se gre. Agresivno vse, napad, zmaga. Poznaš nasprotnike? Veliko nabijajo, treba je tam skok igro potrpeti, ampak igrajo na dolge žoge, kar smo mi malce slabši v sredini v skok igri, vendar mislim, da ne bo večjih problemov. Vse je pripravljen, tako da ni problema. Ste pregledali igralce? Smo, smo. Ni goljufi? Ni. Pozanimali smo se, kakšno je splošno stanje nogometa na Gorenjskem. So centri, ki zelo dobro delajo, ker moramo reči, da infrastruktura ni povsod dobra. Če tle izpostavljam, recimo Jesenice pa Loka, kljub temu, da imajo precej otrok, so zelo skromni, kar se tiče infrastrukture. Vkolikor bi se te zadeve popravljene, potem mi lahko rečem, da bi tudi tako na Loškem kot na Jeseniškem koncu postali zelo zanimivi za nogomet. Jasno je, da je Jesenica, ki je razen hokej, če ga izuzamemo, ni drugega športa, in da je veliko zanimanje za nogomet, ravno tako v Loki, ker se zadnja leta zelo kvalitetno dela in mislim, da bodo rezultati slej previdni. Ostalo moram pa se pohvaliti, da imamo otroško nogometno šolo Rožle, to se pravi, da delamo v prvem in drugem razredu po osnovnih šolah. V Kranju smo mogoče s tem malo naprej, ker imamo neko tekmovanje, tudi narekovajo tekmovanje s temi otroki, da tako brez rezultatov, brez nekega naprezanja tekmujejo med seboj osnovne šole in da se pač vsako soboto nekaj dogaja s temi otroki. Kar se pa tiče tega programa Nogomet za vse ali igralstvo, s katerega vodja sem tudi jaz, mislim, da je da tudi tukaj se dosti dobro dela. Lahko rečem, da kar se tiče Rina, da smo dosti množičnosti, da je na Gorenjskem, to je ena tih oblik, ki jo nudimo otrokom brezplačno. Želje pa je, da se čim več otrok v zimskem času, ko ni recimo toliko možne tekmovanja na prostem, da se ukvarja z nogometom oziroma s tekmovanjem, pač, če ga lahko imenujemo tekmovanje. Vrh organiziranosti na Gorenjskem pa je tu v Kranju, verjetno imajo vsi otroci nekako željo priti v klub Triglav. Seveda, Triglav je recimo neka vrh te piramide, mislim, da je konec konca tako prav. Želja za prihodnost. To množičnost grassroot ali pa nogomet za vse še razširiti, še z dodatnimi akcijami. Zavedati se moramo, ne, če bo sporje ta grassroot se razširil, če bomo dobivali dovolj otrok v nogomet, potem je jasno, da bo tudi vrh višji, da bo več možnosti izbrati, selekcionirati nogometaše, ki bi potem recimo predstavljali, če tako rečem, Gorenjsko ali pa Kranj, no, v republiških tekmovanjih. Nogometni klub Triglav je pri mlajših kategorijah razdeljen na dva dela. Do 13 let, druga kategorija je pa ekipe noge, to so od 14 let do 19. Če dodamo Britov, imamo čez 300 igralcev. Imamo dva igrišča z naravno travo, starejše kategorije, kadeti, mladinci, tudi igrišče v Vojašnici, igrišče v Tenetišah, tako da pogoji so dobri. Dečki U15 so paradni konj v tej sezoni. Želje za prihodnost. Pridobiti še več igralcev, izkoristiti pa svetovno prvenstvo v Braziliji, kjer bo sigurno vpis več igralcev. Pa vaše mnenje o našem današnjem športnem gostu, Žanu? Da je kapitan ekipe, pove veliko. Žan je hiter, meni osebno zelo všeč. Zna veliko nogometa, eksploziven, tako da ima kar nekaj lastnosti, katere rabijo nogometaši. Želja vseh mladih nogometašev je priti v reprezentanco in nekaterim je to že uspelo.
Poglejmo, kako je začel Andraž Šporar in kakšen je njegov nasvet mladim upom. Začel sem z 6 leti, igral 2-3 leta na Olimpiji, potem pa, ko je Olimpija razpadla v NK Bežigrad, sem odšel na Ljubljanah, Dinko Vrabcev in tam ostal do vhodnega letnika kadeta, na to pa prestopil v Interblok, kjer sem po enem letu šel v člana in iz Interbloka člana na Olimpijo. Definitivno za reprezentanco igrati je določena čast in sem se razveselil poklica in se ga seveda tudi udeležil. Če bi šlo vse po pravi poti, umestno stopničko naresel, kak je nizozemski, na primer ligi ali pa nemški, potem pa najraje bi pa igral v Angliji. Upoštevati trenerje, njihove nasvete, se odrekati veliko stvarem in s trdim delom mislim, da pridejo za tabo dobri rezultati, tako da. Trdo delati. Otroke spravljati pod pritisk za rezultat mislim, da ni preveč pametno, ker se lahko kontra obrne zadeva in potem zgubijo voljo. Pričakoval sem tekmo, da bo nekak težka, da bo, ker z Gorico imamo vedno nek derbi, nek fajt na igrišu. Prvi polčas nismo odigrali glih najboljši, kot sem si želel. Drug polčas smo bili mnogo boljši in zasluženo zmagali. Kako ste zadovoljni z igro našega športnega gosta? Mislim, da je Žan odigral eno dobro tekmo. Bil je pravi, na koncu zasluženo tudi zadel penal in odigral, ne se zdi, da eno boljših tekem. Kakšno generacijo nogometašov imate? Mislim, da imamo zelo dobro generacijo. Imamo kar ene par kvalitetnih, imamo pa tudi neke fante iz 2000 letnika, ki so pa zame ekstra talentirani. Ne. Zato imajo tudi priložnost, da se dokazujejo v tej prvi naši ekipi. Ne. Že čez tekmo določim vratarjeve šibke točke in se odločim na podlagi tega. Si že zgrešil kakšno? Naše. Tvoj vzornik v nogometu? Cristiano Ronaldo. Kje se vidiš? Za bodoče se vidim v klubu Real Madrid. Pa misliš, že to fantu z Gorenjske realno dosegljiv cilj? Ja, seveda je, s trudom se vse da. Ja, tekma je bila super, ful sem zadovoljna, ker so zmagali. Super, fanti so bili odlični. Ko je postavil žogo na 11 metrov, ko vas je bilo kaj strah? Ja, malo je bilo, držala sem pesti v gol. Kaj bi bilo, če ga ne bi dal? Je pa ne bi, pa drugič, nič hudega. V redu, mislim, da je odborbal, da je dober odšpilov, tako da mislim, da je bilo v redu. No. V bistvu, ko sem slišal trenerja, sem videl, da bo Žan strelil 11 metrov, ko ja, srce malo zaigra. En odraz zaupanja Žanu, pa mečkam pritiska. No, jaz čutim pritisk takrat. Se mi zdi, da je to odgovornost, ki jo je treba pol tudi dobro realizirati. No, čeprav jaz vedno pravim no, Žanu, da je enak vsem svojim soigralcem. In mislim, da mora tudi tako nadaljevati. Sej na konc koncev nogomet je igra 11 igralcev. Ja, jaz v bistvu najprej počakam, da mi pove, kako je ocenil tekmo trener. Če imam kaj za dodati, s tem, da lahko v tem kontekstu tudi pomagam, tudi pokomentiram. Obe ekipe so bile tako enak dobri, pač naši so izkoristili, drugač pa ja, dobro je odigral Žan. Za konec pa še nagradno vprašanje. Kako dolgo bo potekalo letošnje svetovno prvenstvo v nogometu v Braziliji? Odgovore s svojimi podatki pošlite na info@mediasport.si in med pravilnimi odgovori bomo v zadnji oddaji izžrebali 8 nagrajencev, ki bodo prejeli plastenko za pijačo Ratigram nogomet. Pozdravljeni do prihodnič!